Coolcast s Klemnom Bučanom in skupino Joker Out. V glavnem, tole je Coolcast z Joker Out, oziroma z dvema, zato ker imamo toliko ozek kader, da vsi ne grejo noter. Sam out. Ja, pa se vsi v besedo skačejo, ne, to smo že videli enkrat, kako lepo so peli Last Christmas lansko leto. Last Christmas I gave you my heart, but the very next day you gave it. Tako da smo rekli, da bomo majčkan zožali člane, pa dali samo dva noter, da si ne bomo preveč skakali v besedo. Dajmo začeti za tiste, ki mogoče vas ne poznajo, verjamem, da zdaj v tem trenutku ni toliko ljudi, no, ker ste le vroča roba, ampak če bi mogli s parimi stavki povedati, kdo so Joker Out, kaj so Joker Out, kako bi to razložili? Smo mladi navihani glasbeniki, letos smo predstavili Slovenijo na Euroviziji. Mi bomo celo noč plesali, ljubili se in se igrali. Pop rock, psychedelic, navihan band, ki je včasih baziral v Ljubljani, ampak zdaj je praktično povsod drugje kot tam. Ja, na kakšen koncert bomo mogli prijeti, ne? Tam nas bojo najbolj spoznali. Psychedelic, to smo zdaj dostkrat slišali, to po Euroviziji se ta beseda ponavlja, se vedno spomnim na, kaj je bil ta psychedelic. Austin Powers je bil tak psychedelic, ampak mogoče kakšni vmes, ki ne poznajo. Kaj zdaj je to? Kaj pri vas pomeni psychedelic? Tako malo navihano, seksi, kaj? Pa ja, psychedelic smo mi povzeli od Austina Powersa, pravzaprav nam je takrat najbolj ugajal njegov pogled na svet, ki je bil vedno pozitiven, vedno nekoliko predrzen, malce umazan. Ja, zdaj je mogoče najbolj vroča stvar, o kateri govorimo, misija Liverpool. Zdaj v drugem polfinalu ste 11. maja. Zdaj Slovenija se je letos odločila za malo drugačen pristop, ni bilo EME. Zdaj mene zanima, ali bo mogoče to zaradi tega več pritiska, ker zdaj vse stavimo na vas, se pravi, vi ste naše železo v ognju, vse stavimo na vas, a mogoče manj zato, ker ni bilo več drugih, ki bi rekli potem Slovenci, ki smo škodoželjni, pa rekli, ta drug bi se na koncu boljš odrezal. Je bilo več ali manj pritiska zaradi tega? Definitivno smo imeli najbrž težjo nalogo, ker drugače bi se lahko na EMI dokazali z glasovi ljudstva, da pač sodimo naprej. Ne, ampak mislim, da bi še zmer pod istim pritiskom delali komad. Tako je, no. Vedno do zdaj, tudi ko je bila EMA, je ogromen kamp ljudi se našel, ki je EMO sklical za nelegitimno oziroma zmagovalca za bednega, najbolj na svetu ponovad. Tako da tle ne more zmagati proti hejterjem, ne glede na to, a EMA je ali ni. Nekoliko večji pritisk je, absolutno, ker pač moraš pokazati, zakaj si bil izbran, ampak iskreno verjamemo in 100% stojimo za tem, da vemo, zakaj smo bili izbrani, da to v Sloveniji dokazujemo. Lansko let sicer niso glasovali za nas, so pa največ vstopenj skupili ljudje prav za naše koncerte. Mislim, da je število vstopnic, ki smo jih prodali, v primerjavi s številom glasov, ki se na EMI zgodi, nekoliko celo večji. Si rekel hejteri, zdaj ste že kar veliki, no, glede na to, ok, dve plati. Sta zunaj, koncerte se razprodali, niste zdaj da bi rekli 15-20 let na sceni, ampak vsem ste dosti veliki, a vas še kaj bolijo hejterji, a vam je že čisto vsem, zato pa rečete, boli nas, ker več imaš hejterjev, več imaš fanov v bistvu, ne? Večji si, več imaš hejterjev. Absolutno. Pravzaprav zaboli konstruktivna lahko kritika, če jo začutiš kot nekaj, kar veš, da ne, ima ta človek prav, ampak konstruktivne kritike so popolnoma vedno dobrodošle. In zdrave. Hvala Bogu. Hejteri pa sicer se odmikamo od njihovih komentarjev maksimalno, kdaj kakšen zaboli, itak, ker smo pač vsi samo ljudje in grde besede nobenega ne razveselijo ponovad. Ampak ja. Jure drugač nima toliko tega. Meni enak zanimiv brati pozitivne komentarje, kot negativne, no. Sprav na kakšnih 24ur.com, to je super, pa MMC. Tam je prav heca, ne? To so prav zanimivi, ker točno veš, da jih bo večina slabih. Ampak si za rezervo to vzameš. Dajmo reči, ta nova pesem, oziroma pesem, ki gre na Eurosong, so bile kakšne konstruktivne kritike, pa ste rekli, to bi pa lahko drugače, ker ste bili omejeni s časom, ne? A je bilo kaj, ste popolnoma 100% zadovoljni, to je to? Veš kaj, omejeni s časom sicer ja, ampak za to pesem nismo porabili prav nič manj časa, kakor za kakšne druge komade. Za marsikater komad smo že pač manj časa porabili. Imeli smo več kot dovolj. Pa predvsem se mi zdi,
ljudje hočejo, da ohranimo to energijo na odru, ki jo imamo. Tega sem probal držati. To mislim, da so te neki pozitivni komentarji, ki jih moramo upoštevati, po moje. Komad je pa Joker avtorski, to je to. Ja, ne, komad je hud. Meni je mogoče malo na trenutek pri tistih basih me spominja na demone, ki meni pač vaš najbolj... Vse so naši, ne demoni. Ja, vaši, ne, naši demoni. Mogoče malo ta moja rave duša, rabo malo tega basa, ampak vrhunski komad, oba sta super, tudi drugi, no, ampak demoni sem bil fan in sem rekel, upam, da bo malo teh demonov noter. Sem se pa ustrašil, da ne bo preveč kakšne, da ne šli v drugo smer, pa rekli, tu me imamo pa eurosongovski komad, pa da bi šli čist nekaj drugega. Ostali ste zvesti sami sebi, ampak Eurosong je pa vse Eurosong. A mislite, da Joker Out kot Joker Out, da so ta pravi za tja? Lani so zmagali Italijani Måneskin. Predlani, ja. Ja, predlani so zmagali Måneskin. Mislite, da je spet čas za rock'n'roll, da so Måneskin bili Måneskin, zdaj bo pa spet kakšna bolj taka ABBA smer? Veš kaj, to je lepota tega, da za rock'n'roll je čisto vedno čas. In to se ni spremenil že odkar rock'n'roll obstaja. Kar se pa ABBE tiče, ne, so pa sigurno v naši, če bi mi sestavljali neko sansko playlisto, se ABBA pojavil zelo velikrat pri vseh. Tako da upamo, da smo ta nek plesni moment vseeno tudi ABBovski uspeli ujeti v song. No. Ja, sej malo je tega, ne? Malo je tega, tudi video spot je hud, tudi je zanimiva zgodba, vrhunsko narejen. Moram vas pohvaliti, Mark Pierce ga je delal, ne? Bonino Englaro je bil režiser, Mark Pierce je bil producent in scenarist z nama z Juretom. Če kdaj ne bom imel časa, kolega Mitja Okoren je ful pohvalil komate, ful fan. Ja? Vrhunski komat, to, Back to the Roots, čisto mu najlepša hvala. Tako da tudi njemu je cool. Eurosong kot Eurosong, a ste fani, niste toliko mladi, da bi rekli, mi smo spremljali Eurosong še takrat v 70-ih, 80-ih, tako smo ga mi starejši. A ste fani od malih nog Eurosonga, a ste rekli, ajde biznis kot biznis, gremo to narediti, pa da vidimo, kaj bo? Vsi smo fani, ne, Eurosonga že od zelo veliki fani, jaz mislim, da tudi kar ogromen evrovizijskih komadov poznam iz preteklosti. Je pa res, da sem začel spremljati redno Eurovizijo leta 2004 z Ruslano. To je tudi en od prvih otroških spominov, dejansko, ki jih imamo, takrat je gledanje Eurovizije. Si bila si za zapomniti, ne, Ruslana, mislim, kaj je bila neki vdiv je oblečen. Absolutno, Wild Dances. Wild Dances, pa neka... Ja, pesem bo po slovenščini. Pesem je že v slovenščini in bo tudi ostala. In bo ostala. Bomo pa naredili še variacije v različnih jezikih, čisto samo zato, da obstajajo, ker nam je to zdaj malo že zabavno v resnici ratal. Ogromen ljudi iz tujine je ful zadovoljnih s komadom in nekako se nam zdi, da si tudi oni zaslužijo dobiti taste tega v svojem jeziku. Torej, slovenščina ostaja, zdaj če pogledamo vas kot vas, ne, pa malo preskočimo Eurosong, nekako se mi zdi, da ste tako, Slovenijo ste osvojili, z demoni in mogoče še čem ste šli malo na Balkan, ste malo ciljali dol in Beograd in vse, se pravi Slovenija, Balkan, svet, kaj se pripravlja, kaj pripravljate? Kaj recimo, kje vidite Joker Out čez 3 leta? V Wembley je mogoče jih malo prehiter, no. Ajde, čez 5. Lahko v garderobi na Wembleyju. Ne, definitivno računamo na tujino, ne vemo pa, kaj se bo zgodilo zdaj po Euroviziji. Ja, dejansko se nam življenje res spreminja iz dneva v dan, toliko nekih novih priložnosti in vsega se odpira. Če imamo že cool cast, kaj je najbolj cool stvar, pa najmanj cool stvar, ker verjamem, da se vam je veliko zgodilo posebnih stvari, ki se vam drugače ne. Mislim, meni cool stvar je to, da smo zelo veliko časa preživeli skupaj, pa da smo uživali, pa da smo spoznali ogromno enih ljudi po koncertih. Neka lepa izkušnja je to, ker prineseš pol domov. Najmanj cool, to, da premalo spimo. Ta je dobra. To se zdaj še ne pozna, ampak čak, to bo z leti po 40 moramo to res ni več cool. Nekaj bilo, pa same lepe stvari so se nadogajale. Jaz se bom navezal, strinjal se bom z njegovim spanjem, to je definitivno najmanj cool stvar, ker malo spimo. Rekel bi, da je nekoliko več anksioze prisotne, anksioznosti. Stresa po domačem. Stresa, no, stresa. Drugače pa res lepe stvari se nam dogajajo in smo zelo hvaležni za to. Da razturite ga, pa mi bomo navijali in vas bomo seveda spremljali in podpirali in vrteli nove in stare. Tako da...